Dragi moji, pozdravljeni nazaj na Alien kanal, jaz sem Alien mama ali Valenka Trogrlič, če hočete, in tole danes bo true crime, resnični zločin. To je zgodba resnična, ki se je zgodila, oziroma resničen zločin, ki se je zgodil. Tale iz leta 2018 je ekstremno krval. In verjetno ste eni še posebej zelo veseli, da bomo imeli true crime, ker že nekaj časa nismo imeli true crime, ker so me bolj potegnile neke sirene, pa duhovi, pa vesoljci. Govorili bomo o primeru dveh punc. Ena je bila Louisa Jespersen in druga je bila Maren Ueland. Bile sta skandinavke, kakor lahko slišite iz imena, in upam, da nam čisto narobe izgovarjala, se bom bolj držala Maren pa Louisa imen. Te dve punce sta bile kruto umorjeni v bližini Maroka, kjer še vedno se približno pričakuje, da je približno za tujce nekako varno. Sploh tja ne greš v pričakovanju, da so neki hudge zgodili nek terorističen napad, ampak v tem primeru se je. Njuni kriki so to noč verjetno odmevali po samotnem gorovju Atlas ob terorističnem napadu, kateremu nihče ni mogel pomagati, ker sta bile čisto same sta taborile in takrat se je to zgodilo, ko so ju napadli Maročani. Maren Ueland, 28, in Louisa Jespersen, 24, sta bili skandinavki, sta želeli osvojiti najvišji vrh Severne Afrike. Bilo je to sicer v gorovju Atlas, tja sta se odpravili decembra 2018 in takrat se torej ta zločin tudi dogaja in zgodi. Maren natančneje je bila iz Norveške, Louisa je bila pa iz Danske. Prej gremo v detajle tega primera, ki imamo res natančno, res tudi zanimivo, ampak grozljivo zgodbo, moram povedati, da je šel ta primer predvsem viralno zaradi tega, ker je obstajal posnetek dejanskega zločina. In vsakič, ko jaz povem, da obstaja posnetek, tako kot sem zdaj na TikToku rekla, da je un smučar, da se je skoraj na pol preklov, da to obstaja posnetek, jaz to ne povem zato, da greste iskati in gledati, jaz to povem zaradi tega, ker hočem reči, da je zato zaslovel, da se je grdo širil. Jaz tega ne morem gledati, ne bom šla gledati, ker ko so eni punci rezali pred glavo, je vpila ime svoje mami in takih stvari, jaz nočem gledati. In potem eni greste še gledati in rečete, meni nič takega. You're not cool if you say that. Ne moreš tega reči. To je to grozljiva stvar, da je bolj zate kot človeka, če zaradi tega ne boš spal en mesec, ne pa da rečeš, da ti je vse en. Tako da definitivno vam ne bom linkov dajala, niti jih nisem najdla, tako da jaz tega ne bi mogla prenesti. Ampak ena stvar, prej gremo v ta video, a vi že imate daril za Valentinovo, ker jaz imam absurdno dobro idejo za oba. Torej, lahko si to skup podarite. A se vi spomnite v njih viralnih posnetkov, mogoče bom tle kakšnega najdla, ko so pari v javnosti in moški nadzira nek app, ko ima ženska vse tole in ona ne more več normalno funkcionirati, ker načeloma doživlja orgazme. Tole je Laž 3, najnovejša verzija. Eni predvsem moški, ki zihar poznate iz kakšnih strani za odrasle, ki camgirls to uporabljajo in potem več jim narja daš bolj vibrira, I guess. Ful je tih, ful je močen. In point je, da si naložiš aplikacijo Lovens in potem en to regulira. Lahko je med vama cel svet razdalje in vsem deluje, lahko si vme slike pošiljata, lahko ti on voice pošle in prek voice-a uravnava vibracijo, pač insane stvari. Na presvetu žitka imate tri verzije, tudi tole najnovejšo in itak veljajo moje kode. Na tole mislim, da je linka 5, zato ker je že znižen trenutno. Louisa in Maren sta bila pravzaprav med petimi študenti, ki so z njune univerze na Norveškem šli sem v Afriko in potem so se nekaj razdelili v dve ekipe. One dve ste želeli hribolaziti in doživeti ta Atlas. Medtem ko njuni trije kolegi so šli pa raj surfat. Louisa je napisala na Facebook, preden je šla: dragi prijatelji, decembra grem v Maroko. Prosila je za nasvete vseh gorskih prijateljev, ki vedo karkol o gori Toubkal. Očitno je to ta najvišji vrh. Te študenti skup z Louisa in Maren so bili del univerzitetnega programa Življenje na prostem in ta program jih je učil, kako preživeti, kako ogen zakurt, kako slediti, kako se orientirati, in pa kako, ne vem, ocen tveganja za skalne plazove in tudi druge plazove, kako precent in opaziti divje živali, kako se obraniti in pa nevarno vreme. In ker je res boleče to, da je 11 dni preden sta one dve šle, je Maren tudi oddala svojo zaključno nalogo, v kateri je razlagala o ekofiziologiji in en izmed stvari, ki jih je tudi zapisala noter in prišla do sklepov, je bil: moramo se nagibati k temu, je zapisala v naravnem svetu, in zgraditi medsebojne odnose, skrbi in razumevanja. Torej, govorila je tudi o medsebojnih odnosih kultur in ljudi med sabo, da se morajo povezati, in obesta veljale lih ironično za ful odprte, ful proti stereotipom. Tukaj hočem reči, da ne bi one dve nikoli pričakovali od enega islamskega skrajneža, da so dejansko pojavili. Kasneje so jih tudi smatrali kakor za naivne in se je nek hejt zaradi tega širil po
online člankih in posod, kar se zdi čisto bizarno za dve pokojni punci, ampak ok. Je pa značilno za te dve punce bilo tudi, da ste imeli čisto različna temperamenta, medtem ko je bila Luiza bolj taka odprta, meni že na sliki izgleda bolj taka odprta, ekstrovert, je bila Meren bolj taka zaprt, introvert. Meren je bila dva dni prej, sta one dve odšle na to pot, prej sta sploh šle v Maroko, je dobila eno krizo in se začela sekirati, kaj pa če ne bi šle, kaj pa če ni tok safe, kaj pa če nimava dosti natančnega urnika in plana. In jo je takrat Luiza Jesperson pomirila, je rekla, imamo vse pod kontrolo in sta se vseeno odločile iti in jo je prepričala. 8. decembra sta vletele iz Osla, obe skup, ker ste tak skup tudi študirale tam. Irene Ueland, mami od Meren, je v bistvu takrat tudi živela zadnje dni skupaj z njo in je pomagala pakirati in zašila je zadnje stvari, ki jih je mogla vzeti sabo. In ko sta že prišle v Maroko, sta en izmed prvih sporočil, ki ste jih napisale, je bil, živjo sva že prispele, vse je v redu. To je bil 9. december. Je pa tudi napisala ena izmed njiju, da ta malo manj pošiljale, ker imate veliko časa izključen telefon, mogoče zaradi ali da itak ni bilo signala, ali zaradi ali sta pa sem šparala baterijo. Ta mami Irene je nazaj odpisala, kao, ja, ni panike, upam, da uživaš predvsem to, ampak res rabim slišati od tebe, tako da vem, da ti je fajn, pa da si sej. 3 dni kasneje, torej 12. decembra, je Irene še enkrat napisala sporočilo. Ali je s tabo in Luiza vse v redu? Ker ni prejela nobenega odgovora, je Irene poslala še eno sporočilo. Meren, moraš videti signal, da me ne bo tako strah, da je nekaj narobe. Dan pozneje, 13. decembra, bomo zdaj to zapletali zgodbo tistih morilcev, lahko že rečem, ki so pa bili zelo naivni, zelo glupi, po domač povedan, dokaj mladi moški, tako v 20. in 30. letih so bili, ki niso imeli v svojem življenju kaj dost drugega, kakor pač low IQ, preveč časa očitno in mobilne telefone in so ves čas gledali te islamske skrajne že, kako se pač lotevajo v tistih perfektnih ubojev in kako s tem izkažujejo predanost tej njihovi veri, a ne? In so oni odločili, da bojo islamski heroji in da bojo pač nekaj zelo hudega zagrešili in da je to njihovo življenjsko poslanstvo. In so že zelo dolg časa naklepali te stvari, ampak tlele 13. decembra so se oni dejansko usedeli dol pri enemu doma na kavč in so posneli video, kjer so izrazili svojo iskreno predanost Allahu. Rekli so nekaj v smislu, tipajte svoje vratove o Allahovi sovražniki. Oni so bili v bistvu del širše take ohlapno povezane skupnosti, ki so pa živeli v teh slamih. 26-letni Abde Samad je na nek način to manjšo skupinco tudi povezval med sabo in sporazumevali so se prek Telegrama. Telegram je pa tako šifrirana aplikacija za pač dopisovanje. So pa že marski butas ga med sabo počeli, naprimer, za izdelavo eksplozivne naprave so zmešali kupljene sestavine, ampak so odnehali, ko se je pokvarila. Na spletu so našli recept za smrtonosni balzam, sestavljen iz podganjega strupa, losjona za roke in protivnetne kreme, s katerim so nameravali namazati mobilska vrata maroških varnostnih uradnikov. V glavnem, prej so imeli ful enih idej, kako bojo napadali kakšne tujce, kako krene pasti so nastalo. V glavnem, svašta so probali, dokler niso se odločili, da morajo iti nekam bolj na samo in so šli lih tja proti gorovju Atlas, da bojo pač napadali koga, ko taboril, ko bo itak sam ali pa samo dva skup, nekaj tacga. In pa so tam več ni taboril, bral, pel, molil in se pač uvajala, I guess. Potem so 13. decembra izpovedali to svojo zvestobo. Point teh video, by the way, je zato, ker so, se pravim, hoteli so biti islamski heroji, hoteli so nekaj se dokazati tem. In potem se tukaj začne njihovo glupo štorasto oprezanje za turisti. 14. decembra so videli dva turista na kolesih in že izvlekli nože, kao da bojo napadali, pa so bili, ups, ne upamo in so se ustrašili in stopili nazaj in niso upali. Wow. V soboto so začeli slediti dvema različnima turistoma, le da so rezila spet pospravili, ko so ugotovili, da pohodnike spremljajo vodniki. Razmišljali so tudi o tem, da bi ciljali na samostojnega britanskega pohodnika, a so jih vaščani bodi si prestrašili ali pa odvrnili. Eno mes je bil Kajali, je tudi doma pustil nosečo ženo, dva otroka in vse možno. In je na eni točki se mečkem premislil in obet ratelj in šel potem nazaj dam k ženi. To je bil edin, ki je v bistvu se premislil in šel domov, drugi so pa nadaljevali svojo pot na to Atlas gorovje in so tam pač hodili. 29-letni Ahmed Al-Kadi je bil tam nekje že na tem gorovju je vodil svojo trgovinco. Če jaz prav razumem, je to zato, ko popotniki pridejo mimo, da jim lahko neke osnove stvari da, proda, da se okrepčajo, kaj tacga. In on je nekako, hvala Bogu, vodilo, da so potem te moške na koncu tudi našli in obtožili, zato ker on jih je srečal in govoril z njimi in jim je tudi posodil svoje vreče, ki jih je imel, da so jih dali na tla in da so na njih pač molili. In potem, ko so oni to svoje opravili, sta kasneje za tem neki ur, isti dan prišle tudi Meren in Luiza in on si jih spomnil.
podobne, ampak se nista pri njemu nič ustavile. Sta pa ona dve takrat se lih tukaj pri tej trgovinci ustavile, kot tudi boste videli na ekranu točen kje, a ne, in sta postavile šotr, sta rekle, da ne greste naprej več ta dan, ker je se je že bližal sončni zahod. Te moški so pa tudi tam svoj kamp oteborili in so se že odločili, da bojo jih imeli na očeh, ker sta bili očitno nova žrtu in so čez ran postavili kemp v bistvu na ta način, da so vse čas jih imeli pogled na njih, a ne. Če mene prašaš punc, dejansko tle zares ni bilo strah, ker so pač mislili mogoče, da so oni tudi samo navadni pohodniki, ker tudi nekako taborili so se kot navadni pohodniki, imeli so dejansko neko opremo za taborit, pa tako spravo verjetno niso li izgledali kot ena gorska grožna iz nič. Tisto noč so potem Maročani čakali najprej, da se stemnil, potem, da je žiratelj res pozno, po možnosti, da greste v nedveži malo spati in sta sploh čist nemočne, a ne, in oni so si že začeli deliti delo, torej kdo bo snemal, kdo bo ubil, kdo bo nekaj delal in point tega je, da je bilo posnet, ker kakor sem prej rekla, njihov point je bil, da ratajo nacionalni heroji, da razobesijo na žrtve potem zastave in da povejo, da so to naredili za maščevanje, ne vem česa. Potem so se pa stvari precej hitro odvele, oni so okrog polnoči zbrali svoj osram pogum in šli do tega šotora in so puncem zavpili, naj prideta ven. Potem je ena izmed njiju tako ful prestrašen začela odnotraj iskati tisto zaponko, da bi pač odpela šotor in že takrat jo je en izmed teh moških zabodil tudi v roko, tako da je potem tudi za njo šu notor v ta šotor in jo fulkrat zabodil. Tako da tak je bila notor, je bila meren in je bila nepremična zelo kmal, medtem ka Luiza je pa poskušala zbežati in so jo tudi ujeli in tokrat zabodili, da pač ni mogla več bežati. En izmed njih je zavpil, to je maščevanje za naše brate v Der al-Zurju, s tem je mislil provinco v vzhodni Siriji, kjer je islamska država utrpela velike izgube. Meren, ki je notor sedela v šotoru, je zabodil prsi, hrbet in roke, ter se je iz šotora pojavil z njeno glavo. Treba razumeti, da to, če sprav razumem, je vse na posnetkih. Posnetek je dolg minuto, pa mislim, da 15-16 sekund. Najbolj grozljivo pa, če prav razumem, je mogla biti pri Luizi, ker so se dejansko baje lotili njene glave. Ko je bila obrnjena na trebuh, se prav, mogli biti res low IQ, da so se lotili rezati glavo od napačne strani, a ne? In ona je takrat upila po svoji mami, medtem, ki je en nogo dol na glavo, da je pač ni mogla premikati. Pa žitek je bila tako zabodena, da svoje ni mogla premikati. V glavnem, bolano. Potem je bil njihov plan tak, da čim prej zbežijo. Potem so dve neoboroženi punci zabodali in ubil, je bil plan, da zbežijo in so šli do potoka, so se tam umil, preoblekali, če se prav spomnim, in ubril. To pa vem, da so se ubril, kao, da se jih ne bo tako hit prepoznali, če se jih bo že iskal. Trupli sta potem odkrila dva francoska hodnika, itak sta takoj videla proti smo masakru, vse je bilo krval, da pač se je nekaj bizaranga zgodil in sta potem frantično tekla do mesta, da čim prej to sporočita in potem tisti kraj, ker ni bilo nič, samo tista trgovinca, ki sem jo omenila in pač njun šotor, ker nekaj je bilo preplavljen z helikopteri, z reševalci, z raznimi ljudmi, pač vsi so že raziskovali ta primera, ne? Zdaj pa se vrnemo na Norveško takrat, ker ta Irin, mami od Meren, itak ni vela, kaj se dogaja in kontakta svojo ščerko ni imela že 5 dni in jo je ful začel skrbeti, kaj bi bilo. Torej, kontakta nima, istočasno so pa končno oblasti povedali, da sta bile zabodeni in ubiti ena Danka in ena Norvežanka. In zdaj si predstavljali, kakšna groza mora to biti, koliko je velika verjetnost, da je tok do druga, ne? In so se potem telefonirali in klicali in vsi so bili ful ustrašeni in potem jo je končno policija klicala nazaj, ko je bila v avtu in je rekla sam, policija je rekla, kao, da je ostal se za to informacijo ne smeš voziti, ne? In so ji povedali, da ja, to je njena hčerka. In kar je še hujše to, da so potem te posnetki začeli nekontrolirano krožiti. Folk je bil tok bolan, pardon, moj nečakinja se dere, folk je bil tok bolan, da je dejansko njunima mamicama in staršem in ljudem na Facebooku pošiljal ta sporočila, jaz ne vem, kako so lahko eni tok brez srca in tok. Zdaj pa še da povem, kaj se je zgodil s herojstvom od teh low-q idiotov, ki so to naredili. Islandska država je poskušala ta posnetek čim prej zakopati in skriti, ker jim je bil sramoto. Oni so hoteli biti heroji, ampak njim je bilo to tok slabo, tok za nič, tok ne po pravilih, ker point bi bil, da bi oni spadali heroji. Torej, prvo kot prvo ne napadeš dveh neoboroženih žensk, drugo kot drugo ne zbežiš v temo na konci in se skriješ, tretjo kot tretjo posnetek je bil nekvaliteten, temen, tresoč, bbb, meglen, useless. Zastava je grdo zgledala, v glavnem vse so zajebali, ujeli so jih poj fulk mal, najprej so aretirali tizga, ki je pobegnil dan k svoji ženi. Ženi se je doma zlagal, da je imel službeno obveznost in potem je neki kao naroben redu in si mogel brado obriti, tako da ga ne bi slučajen iskal. In potem je tak policija not udrla sred noči, ko je spal v isti sobi z ženo in otroci. Kmalo so pa najdeli tudi vse ostale. Zdaj fora je, da v Maroku že zelo dolga desetletja niso nikogar dejansko usmrtili, čeprav so te moški bili direktno obsojeni
na smrtno kazen. Če bom najdela slučajen update, da so oni bili usmrčeni ali pa da je ta stvar se kako zaključila, bom tle. Če bom slučajno najdela informacijo, da so na koncu bili usmrčeni, jo bom dala tukaj na ekran, ker zdaj, ko to snemam, še vedno nisem zihar. Drugač pa do srede 19. decembra se je ta video res ful razširil čist povsod. In to je bilo še preden so recimo njuni kolegi, ki sem rekla iz iste univerze, ki so šli surfati tja na obalo, so jima pisali sporočila, ej, videli smo, da se je dvema puncama nekaj zgodil, no vse pesti držimo in molimo, da to niste vidve, plis poročta SMS-a, ne, pa na koncu itak je skazali, da sta. In tudi te njuni kolegi so potem bili vabljeni oziroma so mogli prijeti v Maroko in dati svoje izjave in pričati in vse to. In takrat vse, kar se je dogajalo v Maroko, je to, da so vsi gledali ta video, oni so mogli ves čas se vrteti okrog tega dogajanja in tam čakati na njihove lete dam in tako. Za konc pa sem še eno tako dokaj heartbreaking novico in sicer ta punca Meren, ki je bila tudi valjda usmrčena, je šla tja še z enim namenom v Maroko, ker je imela pri sebi ves čas pismo od ene kolegice iz Francije, ki je šla v ta isti kraj in je bila par let prej isto usmrčena v enem bombnem napadu terorističnem. In Meren je njeno pismo kot od prijateljice nosila s sabo in je šla na ta isti kraj, kjer se je to zgodilo zato, ker je imela neko bolečino vse, ampak doma tega ni povedala, torej njena mami Irene nič o tem ni vedela, zato ker Meren valjda ni hodila mami straši, da se to sploh dogaja tam, ne. In njo je potem doletela ista usoda, ker je res bizarno. Od njene mami sem pa izvedela sem še to, da je res redno hodila na terapije, saj to, kdaj je rekla, da se sem še dvakrat na teden po 20 minut zjoka, pot velik na plaže, po naravi, ker njena hčerka je tako obožovala naravo in nabira neke gobe, ki jih je hčerka vsakič nosila dam, se pravi Meren, tako da je na nek način hendlajo, čeprav spoh si ne moram predstavljati, koliko je to grozen. Imamo potem še eno informacijo, kako so se enkrat po tem tri generacije žensk dobile. Od enega izmed teh moških, ki je to storil in sicer med njimi je bila njegova mama, stara 50 let, njegova babica, stara 80 let, ter žena in teta. Njegova mati rekla, da čuti sočutje do Luize in Meren, vendar je v svojem sinu govorila, kot da je bil proti volji pritegnen teroristično dejanje in da si nekako tudi zasluži sočutje. In rekla je, dekleta so bile žrtve, moj sin pa tudi. Ko so ji povedali, da je njen sin prisegal zvestobo islamski državi in njegova žena zmajala z glavo v zrak, njegova žena kao rekla, ne strinjam se, ne verjamem temu, to so spletke, to samo ljudje govorijo in potem so ji zavrteli tist dejanski video, ker oni povejo, da dajejo pač zvestobo. Potem je ena žena izmed njih rekla kao, ne, to je sam en rekel, in potem so vsi štiri ostali, tako kot v filmu, veš, in so vsi prisegali na zvestobo in pa so se ženske sam zjokale, ki so dojele, da nimajo več izgovorov, da so to naredili. V glavnem, bolan primer, bizaren primer, hvala ti smo, ki mi na TikToku poslal to idejo. Zdaj moram pa zaključiti, ker mi ne baterije filma mi zmanjkuje. V glavnem, Mr. Bista zdaj skozi gleda mi je rekel, da je YouTuber, vsakič morate reči, please, a me lahko lajkaš, a me lahko subscribeš, kao tle se trudim, to dvoje narete, prosim, hvala. Pot imate link do Laš Vibratorja, mojo kodo in vse to. Želim vam lepo Valentinovo in se gledamo naslednji petek. Alien Mama out, pred ne bote. Aj, čau.